bolezen in smrt. Kdaj boste doleteli vas? Leta 2009 so bolezni srca in ožilja ter rakava obolenja predstavljala 70% vseh smrti v Sloveniji. Zagotovite si top življenje. Življenjsko zavarovanje, ki vam in vaši družini že za 30 centov na dan omogoča osnovno socialno in finančno varnost v primeru 4 kritičnih bolezni in smrti. Ko sem pred leti doživel srčni napad, se mi je življenje obrnilo na glavo. Moral sem se prešolati v drug poklic in v tem času sem bil brezposeljen in brez denarja. Bolezni srca in ožilja so med glavnimi vzroki dolgotrajne nezmožnosti za delo in najpogostejši vzrok prezgodnje obolevnosti in smrti v Sloveniji. Tem je moj oče preminil zaradi raka. Tudi on ni bil zavarovan. Sedaj sem s top življenjem poskrbel za varnost svoje družine. Za rakom vsako leto zboli več Slovencev. Leta 2009 so bile rakava obolenja drugi najpogostejši vzrok smrti v Sloveniji. Za srečo v nesreči sem hotela poskrbeti. Prej sem imela zavarovano hišo, avto, najpomembnejšega življenja pa ne. Zdaj pa sem zavarovana tudi v primeru 4 kritičnih bolezni in to me pomirja. Življenje se lahko vsak trenutek ustavi, zato je zavarovanje top življenje obljuba socialne in finančne varnosti za vas in vašo družino. Tudi če imate že sklenjena druga zavarovanja, top življenje sklenete hitro in enostavno, brez zdravniškega pregleda in dolgotrajnega izpolnjevanja obrazcev. Pokličite 0800 18 71 in se za samo 30 centov na dan zavarujte za ključne bolezni, ki najpogosteje prizadenejo Slovence in za primer smrti. Z le 30 centi na dan si lahko zagotovite visoka izplačila od 12.500 evrov v primeru naravne ter do 37.500 evrov v primeru nezgodne smrti. Top življenje. Več življenja.